Če damo Boga na prvem mestu v svojem življenju, so zagotovo vse stvari na pravem mestu. Hvala Jezus Marija, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Zopet smo v eni domači oddaji Pot poti, kjer smo se ustavili v uršulinskem samostanu v Ljubljani. In lepo dobrodošlico želim sestri Heleni, uršulinki. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Morda bi oddajo pričeli v znamenju križa. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Sarina, kako vas je Bog poklical v duhovni poklic in zakaj je pravzaprav k sestram v Šulinu? Ja, to se je zgodilo leta 2000, pa imam še zelo živ spomin na to, kako bi se zgodilo včeraj. Se spominjam, kako sem stala v cerkvi pod križem in ko sem se zazrla v križanega, sem v srcu slišala, čutila, so se mi zgodile besede, tukaj si mirna in srečna. In to je v meni v tistem hipu eno veselje prebudilo, neko željo, da bi posvetila v svoj čas vse svoje življenje Gospodu. Nekako sem se strinjala s to njegovo, tukaj si mirna in srečna, sem se rekla, ja, res je. Potem je sicer dolgo trajala moja odločitev do končnega koraka, do vstopa v samostan, trajala celih 7 let. To je bil čas iskanja, uporov, dvoma, boja, strahu, prečiščevanja tega klica. Nekak nisem imela moči odgovoriti, ni bilo dovolj poguma, bila sem, da raste istočasno moja želja, ampak ves čas je bil majhen večje, da ne moč. In se res še živo spominjam, kako sem v eni take stiski zvečer, ko nisem mogla zaspati, že v posteljo molila Gospodu, v bistvu je bil to bolj krik, kakor molitev. Sem rekla, Gospod, ti si moj rešitelj, reši me. Ti veš, da ne morem sama. In v tistem trenutku, to je bilo par sekund, 2 sekundi, mi zazvoni mobitel in sem dobila eno sporočilo, SMS sporočilo od sošolca, prijatelja, s katerim sicer nisem bila toliko povezana. To je bilo njegovo prvo sporočilo po telefonu meni in v tistem sporočilu je pisalo, v Lurdu sem, molim zate. Samo to. In to je meni bil takrat odgovor, kot Božji odgovor, rešena si. In res od takrat naprej so stvari same stekle potem. Takrat sem v miru zaspala najprej in potem so šle stvari dalje. Zdaj, zakaj ko šulinkam? Se mi je tudi eno tako močno znamenje zgodilo, ker sem v teh letih iskanja tudi Jezusa prosila, naj mi da še kakšno konkretno znamenje, kje točno me želi imeti.
No, in sem tudi dobila en jasen odgovor, ko sem listala tednik Družino. Sem naletela na neki intervju s provincijalno predstojnico Uršulink. In iz članka so mi izstopile besede Svete Angele, ki je ustanoviteljica Uršulink. Sicer besede, vaše glavno zatočišče naj bo vedno pri nogah Jezusa Kristusa. Takrat mi je postalo roče. Meni se je to povezal, ta stavek se mi je povezal ravno s tem klicem izpred 7 let nazaj. V hipu se je zgodila ta povezava, da v bistvu Jezus mene kliče točno tja, ne, pod križem me je poklical, točno tja, kamor Sveta Angela kliče svoje sestre. Se pravi, zatočišče k njegovim nogam. Jaz bi še naše gledalce povabil na krščanske strežnike, kjer smo tale v Uršulinski samostan Ljubljani obiskali v Škofji Loki in tudi v Mariboru. Predvsem pa povabim tista mlajša dekleta, da kaj več si pogledajo o tem redu Uršulink. Zakaj ste se odločili za znakovni jezik? Kakšni so bili pa tisti prvi koraki v svet tišine? Je pa tudi res, da se vredno tisti misli všeči tega premalo zavedamo, da obstaja tudi drug svet. Ja, tudi glede te odločitve sem prepoznala kot en klic. Sem se sicer za to odločila, ko sem bila še v novicijatu, v tem obdobju priprave na izpoved prvih zaobljub. In sicer mi je v roke prišlo pismo duhovnika, gospoda Edija, ki je odgovoren za pastoralo gluhih in naglušnih. In v tem pismu je posredoval neko željo, prošnjo v imenu gluhih, da bi, če je možno, da bi še kakšen duhovnik, redovnik, redovnica prišel v njihovo sredo in da bi vse imal znov tudi znakovni jezik. Najmočneje pa mi je iz tega pisma izstopil stavek, bil je citat iz Svetega pisma, kaj je Jezus pravzaprav, kako je on pristopil do gluhega človeka in kako mu je omogočil, da je slišal, da ga je slišal. In potem je bilo vprašanje, kaj smo pa mi pripravljeni narediti. Ali res naredimo dovolj, da bi gluhim omogočili slišati to besedo oznanilo Jezusa Kristusa. In takrat so v bistvu prvič v življenju vstopili v moje srce gluhi. Takrat sem si rekla, ja, nekaj želim narediti in kaj lahko najprej naredim. Najprej to, da se opišem na tečaj in začnem učiti znakovni jezik. In tako bo letos že tretje leto, ko se je na Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani učila slovenski znakovni jezik. Zdaj ti moji prvi koraki v svet tišine gre postopoma, gre počasi, z gluhimi se večinoma srečujem na črnučah, pri svetih mašah, potem imajo tudi kakšno srečanje po sveti maši. Tam je tudi sedež pastorale gluhih in naglušnih Slovenije. Potem smo konec lanskega leta smo začeli skupino, v kateri razvijamo kretnje z teološkega področja, zato da bi gluhim poskušamo malo približati pomen tako teoloških izrazov, molitev, liturgije, liturgičnih besedil. In v tej skupini smo teologi, tolmači in gluhi, nam tudi pomagajo. Potem sodelujem tudi pri reviji gluhih in naglušnih, ki dvakrat letno izide z naslovom Filipov glasnik. Pa ker sem slišala, da ravno na tečaju sem slišala, da gluhi veliko uporabljajo tudi Facebook, in takrat sem si potem samo s tem namenom, da navežem kakšne stike, da začnem spoznavati utripnikovega življenja. Sem uporabila tudi to sredstvo, no, kot eno sredstvo oznanjevanja in v pomoč pri spoznavanju življenja gluhih. Lepo, lepo. Kaj je pravzaprav znakovni jezik? Morda bi kakšnega otroka, da bi ga poučevali verok v tem znakovnem jeziku? Ja, zdaj z verukom tokrat smo izrazili našo pripravljenost, da smo tukaj, da osveščimo ljudi, da je ta možnost. Na ljubljanskem področju se zaenkrat ni nihče odločil za to. Sem pa dobila že iz Maribora, no, ko gre tudi duhovnik enkrat mesečno, tam imajo sveto mašo v Mariboru.
in ga vprašajo, kje imate sestro, da bi prišla zraven, da bi imela našega otroka, mojega sina, v rok. Zdaj to imam še malo, v Maribor še ne hodim zaenkrat. Tako da verjamem pa, da v prihodnosti bo tudi ta verovk zaživel. Najprej morajo ljudje sploh zvedeti in slišati za to. Zdaj, kaj je znakovni jezik? To je jezik, ki ga večina gluhih in naglušnih uporablja za komunikacijo, za medsebojno sporazumevanje. V tem jeziku se lahko izražajo. Ta jezik ima svojo slovnico, svoj besednjak. V bistvu se razvija neodvisno od našega govornega jezika. In tudi se razvija v skupini gluhih, oni sami razvijajo ta jezik. Mogoče imamo, recimo jaz sem, da mi je bilo to nekaj novega, ko sem zvedla, da ni nekega univerzalnega znakovnega jezika, ampak ima vsak narod svoj jezik, tako imamo v Sloveniji slovenski znakovni jezik. Pa še ta neka zmotna, tudi včasih zmotno mišljenje, da se znakovni jezik govori oziroma kaže, kreta samo z rokami. Ampak to ni res, je skoraj bolj kot kretnje rok, je pomembna tudi predvsem mimika obraza, izraz, oči, ustnic, gibanje telesa. Jaz se še spomnim, ko je gospodin Petrič prišel v Maribor na Malinčniku v Sveti Mariji, ki je bila prvi cetamašnja, ko so takrat prišli gluhi zraven, kakšno veselje je bilo to tisti stik, da so dobili duhovnika. Jaz mislim, da bi mora se jaz se skupaj zelo pozdravljam tudi naše oddaje televizije odprta za znakovni jezik, tudi na krščanskem strežniku RKC lahko gledalci vidijo in sveto mašo in vse štiri dele rožne venca v tem znakovnem jeziku. Ampak, ko vidiš te ljudi z kakšnim prepredenjem pristopijo do duhovnika, do Jezusa, ki je evkarističnega Jezusa, pa se tudi mi, ki slišimo, bi lahko bili zamislili. Ja, to je res. Recimo, tudi ko sem se jaz prvič pojavila med njimi, sem videla, da jim največje veselje, že to, da sem bila tam, so bili oni veseli. Ko nisem še nič znala komunicirati z njimi, že to jim da vedeti naša navzočnost, da se nekdo zanima za nje, da so dobrodošli, da imajo mesto tudi v cerkvi. In to se mi zdi pomembno. Ali obstaja kakšen slovar znakovnega jezika? Ja, vsekakor predvsem poznam slovarje na spletu. Mogoče najbolj znan ta na spletni strani Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Potem so pa še tudi na tečaju dobimo učbenike in imamo te slikovne slovarje. Zaprav enoročna prsna, oziroma prsna abeceda. Ja, poznamo enoročno in dvoročno prsno abecedo. In obe sta sestavni del znakovnega jezika. Z njo lahko črkujemo, bodi si kakšno ime, ali pa izrazimo kakšno besedo, za katero še nimamo kretnje ali pa je ne poznamo. Večinoma pa črkujejo imena. Kdo so pa tolmači? To so posebej usposobljene osebe, ki imajo znanje z slovenskega znakovnega jezika, tudi pridobljen certifikat, uradno priznani. In gluhim osebam tolmači potem slovenski govorni jezik, tolmačijo v njihov znakovni jezik in obratno. Tudi slišečim ljudem tolmačijo znakovni jezik v naš govorni jezik. Ljudje ljudi večkrat uporabljamo tudi izraz v njem. Kako je za tem izrazom oziroma s tem okvazom? Ja, ni najbolj gluhonemi, ni najbolj ustrezan izraz. Sem celo slišala, da za njih bi lahko majhen žaljivo izpadel, čeprav ga mi ne izrečemo s tem namenom. Mi poznamo gluhonemi in čist dobro namerno tako tudi rečemo. Vendar tukaj, ja, gluhi so, nemi pa niso. Nem je v bistvu človek, ki ne more komunicirati, ki se ne more sporazumevati. In to, da res niso nemi, sem jaz doživela, ko sem prišla med njih. To je vse živahno, to vse miga, vse kreta in daleč od tega, da bi bili nemi. Po poklicu ste teologinja,
kako sprejemajo Jezusa gluhi in naglušni, prej smo ga tudi omenili. Jaz bi tukaj rekla, da v bistvu nihče od nas nima zaslug za to, da je veren. Ne? Vera je dar, je milost. In tudi, če človek veruje, še ni nujno, da Jezusa sprejema, ostajamo svobodni, lahko ga sprejmemo, lahko ga zavračamo. Zdaj, da z nekom lahko sploh gradiš en oseben odnos, en odnos zaupanja, vere, je potrebno ga spoznati, vsaj v začetku, vsaj nekoliko. In tukaj bi jaz citirala kar svetega Pavla, mogoče najboljši odgovor na to vprašanje, ki piše v pismu Rimljanom. Kako naj ga kličejo, če niso verovali vanj? In kako naj verujejo, če niso slišali o njem? In kako naj slišijo o njem, če ni oznanjevalcev? Kaj je pravzaprav slušna zanka in čemu služi, tako kar te vidimo tudi v cerkvah? Ja, služna zanka, z drugim imenom rečemo tudi indukcijska zanka. To je v bistvu elektromagnetni komunikat s tem, ki pa naglušnim osebam s pomočjo magneta pomaga sprejemati zvočne signale preko električne žice, ki je napeljana po prostoru in je priključena zdaj na vir zvoka. Ali je to radio, lahko je televizija, mikrofon, inštrument. In potem gluha oseba s pomočjo svojega ojačevalca, aparatu, nemoteno jasno sprejema te zvoke. Veliko rečemo, molitev je sreča. Kaj vam pomeni molitev Sveta Maša? Ja, zame je to, kako ne rečem, dogodek ljubezni. Mogoče to tisto najbolj intimno srečanje z Gospodom. In pri Sveti Maši pa predvsem me izstopa ta vidik popolne podaritve, kako se mi Gospod vsega daje do konca. Daje se mi v hrano. In sicer zato, da mene upodablja vedno bolj po njem. Jaz bi se gledalcem, predvsem tistim gluhonemim, želel zahvaliti za vsa pisma, ki jih piše na elektronski naslov pot@naplanet.si. In že veliko let se od naša oddaja Pot poti želi na nek način jim približati. Koliko ve samo dobri Bog, kako pa gluhi in naglušni, kako naj gluhi in naglušni pa približamo krščanstvo? Ja, s tem, to se tudi jaz ves čas sprašujem. Vidim, da je to, no, se mi zdi pomembno vprašanje tudi za vse, ki delamo v tej pastorali, ki se trudimo na tem področju. Vsekakor je to ena pot iskanja. Zame je pomembno in si večkrat prikličem tudi vprašanje, kaj bi storil Jezus, kako bi se On približal. Zdi se mi pomemben predvsem za začetek en oseben, pristen odnos do teh ljudi in odgovarjati na te potrebe, ki jih ima v bistvu vsak človek. To, da je sprejet tak, kakršen je, da je ljubljen, da je dobrodošel. Mislim, da je to tudi ena Kristusova držana. In tukaj začenjamo. Potem najprej smo ljudje in potem gre naprej. Točno tako. Tudi z našo oddajo smo začeli z molitvijo prvenca za Sveto Mašo. Kaj bi pa sestra Helena dejali Jezusu, če bi ga sedaj v živo srečali ta trenutek? No, kolikor se poznam, bi bila precej redko besedna na začetku. Ne dvomim pa v to, no, da bi mu prišel bi iz srca en lep nasmeh. Nekaj tacka vredno. Gluhi in naglušni so med nami. Se kristijani tega zavedamo in jim tudi znamo prisluhniti. Saj verjetno nekatere izkušnje ste že zdaj tudi dobili videti. Če izhajam čisto iz sebe, se iz svoje izkušnje, no, se nisem tega zavedala, da so med nami. Prej, do tistega trenutka, ko sem se čutila poklicano, da tudi nekaj na tem področju naredim, nikoli nisem pomislila na njih. In mogoče krivično sklepam, da smo premalo v tem
se premalokrat spomnimo, da živijo med nami tudi gluhi ljudje, ki to je čist pred dost drugačen svet in doživljanja, razmišljanja, priprašeni so za marsikaj. In zato mislim, da tukaj se moramo najprej mi misliti na njih, no, da so med nami in jim dajati ta občutek, ni treba nič posebenega, ampak ta občutek, da so enaki, da smo skupaj, da Kristus je za vse prišel, želi, da ga vsi poznamo in so dobrodošli med nami. In potem tudi, ja, prihaja drug drugmu naproti. In to je zdaj čudovito, ne, maša v znakovnem jeziku. Jaz mislim, da se ravno tudi od njih kaj naučimo, ker ta njihov svet, ta njihov čustva so iskreni, teh raznih nakladanj oziroma slabih stvari je dost manj v njih. Ja, res, no, to tudi meni pomaga, recimo ravno ko ustvarjamo zdaj kretnje z teološkega področja, ko moramo prideti, recimo se zalotiti, da marsikaj izgovarjamo, pa ne vemo pomena zadej. Ne. Tukaj pa moramo na nek način poenostaviti oziroma tist pravi smisel, pomen na čim bolj jedrnato in tisto bistvo spravi pokretno, ne, da človek razume kretno. In tukaj meni oni dosti pomagajo. V življenju se od rojstva do smrti vedno srečamo z tem znamenjem križa. Kaj vam v telenovnici pomeni križ? Mi pomeni predvsem znamenje ljubezni. Mi predstavlja Božjo bližino, to, da je Gospod naredil vse, do zadnje kaplje krvi, vse zame in za vsakega človeka je dal samega sebe. Daje mi tudi eno gotovost, da Jezusa vedno lahko najdemo v stiski. Tam, kjer je križ življenja, tam je On gotovo navzoč. Mi je pa tudi zelo močno in nagovorjajoče znamenje, tudi ravno zato, ker je tako močno povezan z mojim klicem v redovno življenje. Sestra Helena, imate še kakšno drugo poslanstvo v skupnosti? Ja, tukaj sem v tej župniji Ljubljana Sveta Trojica, pomagam v zakristiji. Potem sem katehistinja v župniji Ljubljana Šentvid, učim otroke prvi razred verouk. Nekaj pomagam v vrtcu, skrbim za našo spletno stran, pa še čista vsakdanja dela po hiši, ki pridejo sproti. Jaz bi še gledalce povabil vsi tisti, ki bi kaj več hoteli vedeti o znakovnem jeziku, da obiščejo spletno portal RKC, najde zavihek za gluhe in naglušne in bodo tudi kakšno sveto mašo, tudi rožne venec, kot so že prej omenili, videli. Kaj bi okoložili na srce naših gledalcev v koncu te zanimive oddaje, kajti z to oddaje smo do nekaj stopili v osveščanje ljudi v tisti svet, ko veliko krat tudi pozabimo, ko mi mislimo, da vse slišimo, ampak se zgodi, da tudi ne. Ja, predvsem bi rekla, naj se veselijo življenja, naj ne izgubijo smisla za humor, naj z upanjem gledajo prihodnost, ker Bog nam pripravlja svetlo prihodnost in tej prihodnosti ne bo konca. Sestra Helena, jaz se vam zahvaljujem za pogovor, misli, besede, ki ste jih podelili z našimi gledalci. Jaz verjamem, da bomo v duhu molitve povezani in če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Hvala lepa tudi. Zahvaljujem se vam za vso obilno pošto, ki ste nam je poslali za gledanje. Poslovili se bomo pa iz Ljubljane z tistim lepim, morda že nekje pozabljenim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija, do naslednjega snidenja v vaši domači podavi pot poti.